Živjo, lep pozdrav vsem in dobrodošli v Ozovi spletni telovadnici. Danes vas vabim na 27. izziv. O, skrepili bomo srce, pljuča, kri in izboljšali imunski sistem. Za trening potrebuješ blazino, pristačko, vodo, še prej pa si poglejmo, katere super vaje nas čakajo danes. Prva vaja je plank, rama, rama in skleca, drži močen kor. Druga vaja je kankan, kolena čim više in odprt prsni koš. Tretja vaja je skupna razen počep, zadnico čim bolj nazaj. In četrta vaja je boksar, boksaš čim hitreje in čim bolj intenzivno.